Aleksandra, ki bo mislice očaral. In dobro poslušajte, ne? Z njim je tudi čaral. Ok, ampak najprej, jaz vedno preden začnem, kakršenkoli šov, da me eno darilo. Prav? Kako je vam ime? Lucija. Lucija. To darilo je za vas, prav? In ga boste imeli skozi pred očmi, prav? Prav? Ok, fantastično. Zdaj, zelo težko je recimo 10 misic, ne, začarati, je res, ne. Zato bomo malo, na malo drugačen način šli. Gledaj, jaz imam tukaj eno žogo, primi žogo. In ko ti rečem zdaj, si vsi začnete podajati žogo, prav? In ko rečem stop, pri kateri se bo žoga ustavila, tisto bomo porabil, prav? Se pravim? 3, 4, zdaj. Gremo, bolj hitrej. Zakaj to delamo? V bistvu, da imamo navidezno izbira. Torej, da jaz ne vem, katero bom izbral. Ste? Ja? Še? Gremo. Stop! Ok. Kaj ste te prestrašili, kaj? Ok. Kak ti ime? Julija. Julija. En aplavz za Julijo. Da je moja prva pomočnica. Odlično. Julija. A si že daj gledala kakega čarovnika, kakaj trike kazal, ali pa kaj podobnega? Po televiziji, aha. Nikoli pa v živo? Ne, nikoli. Ok. Julija, imam prvi eksperiment za tebe, prav? Prvi izziv, ok? Poglej, Julija. Jaz sem seboj. Samo da jih najdem. Evo, fantastično. Igraš karte? Nisem ravno dobra. Nisi ravno dobra. Mogoče v družini igrate karte, recimo remi, poker? Igram. Ja, fantastično. Je meni žogo? Žogo se daj ne. Trebujemo. Evo ga. Primi karte. Dej ven karte. Ja, dej ven. Fantastično. Lično. Meni škatlico. Ne potrebujemo škatlico. Poglej. Ja, kar tak jih primi v roke. V roke na drugo stran. Tako da jih vidiš. Da jih ga vidiš z licom na vzgor. Nisem licom na vzgor. Fantastično, ja. Poglej. Primi malj mikrofon. Malj mi držiš mikrofon. Lej, vse karte so različne. Je res, ne? So. Lahko potrdiš. Še publik je pokazal. Ja, pravično. Julija, primi jih v roke. Drži jih tak. Tak, dol. Brni, tak. Evo, super. Zdaj pa jaz hočem tebe, da daš na pol karte, prav? Kjerkoli de na pol, ja. De na pol karte. Ja, de na pol. Pa jaz, ja, spodi, dol. Ja, super. Odlično ti gre. Sprosti se, ali. Si? Ok, fantastično. Daj mi meni karte. Primi mikrofon. Ja, fantastično. Vzemi to karto zgorno. Ne ja pokazati nobeno drugo, prav? Sam misli na to karto, prav? Ok? Ja? Dobro. Dajmo na aplaz za Julijo, ko se je tako budi znal. Evo ga. Samo da si je tako sebi karto. Prav. Julija, zdaj imamo eno zelo pomembno vprašanje za vprašanje, ne? A bi lahko jaz vedel, pod katerim kolim pogojem, katero karto si ti izbrala? Ne. Ne, mogoče, je res, ne. Ker če 52 kar pomoš, 52 možda, da si izbrala eno karto, je res, ne? Ja. Ok, no. No, sem tukaj, da preverjam te stvari. Ok. Zdaj pa gremo naprej, zdaj bote pa Julija ne bo več sodelovala. Zdaj pa gremo naprej, spet podaje in zdaj. Gremo. Julijo lahko preskočite. In stop! Ha, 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 ha. Živjo. Zdravo. Najprej pozdravim vse gledalce. Ljub, dobro večer, sem skupaj. Evo, super. Lucija, ne, če imam prav? Ja. Ja, ok. Zdaj imam pa še drugi eksperiment za tebe, prav? Zdaj ne bomo karte imeli, bomo imeli nekaj drugega, ok? Glej, jaz imam s teboj. Tole je knjigo. Preberi naslov te knjige. Do snije Snowden. Snowden, je kdo bral to knjigo, ne, dvigne roko. Noben. Ne, berete teh, mislim. Ne. Vi boste brali kakega Damjana Murka, kaj podobnega, ne? Dosje Snowden, to je v bistvu najbolj spektakularni razkritev tajnih podatkov v zgodovini, prav? In poglej, primi knjigo, pa pejdi malo čez knjigo, glih tu, da lahko vidiš, da so vse besede so različne, ne? So, ne? Glej, primi knjigo, nekaj bo tako.
Jaz sem tebe sedaj nekaj prosil, prav? Zdaj bom mikrofon dal eno drugo, zdaj tega, ker bom to hito naredila. Jaz bom vzel eno karto, ti si bo zapolnila eno besedo. Prav? Si razumeš, kaj ti hočem povedati? Ja, ok, lej, jaz imam seboj karto, prej prijemala mikrofon. Fantastično, super. Daj mi je knjigo, jaz bom šel tako čez knjigo, reč kakoli, stop. Tukaj, ok. Evo, fantastično, super. Zdaj si bo zapolnila prvo besedo na tej strani, prav? Si razumela navodila? Ok, primiti. Čekaj malo, čekaj, prijem malo knjigo. Tako ne, čekaj malo. Jaz sem šel tako skozi karte. Jaz sem šel, da si zapolniš. Reči kakoli stop. Fantastično, prav, tule noter. Evo ga, zapolni si prvo besedo, prav? Ne pozabiti prve besede, imaš? Misli? Imaš? Ok. Ne pozabiti. Ker če boš pozabil, bo ja, bo je tako ničen. Ok, lej. Zdaj imaš eno besedo v svojih mislih, ne? Ok. Bi lahko jaz pod kakrš nikoli ne pogovem vedno, katero besedo ti misliš? Ne. Ne. Obično. Če recimo 200-300 strani je nemogoče vedeti, katero besedo ti misliš. Imam prav, ne? Ok, zdaj imamo Julija, pa Lucija, ok. Zdaj imamo že dej prostovoljke, zdaj imamo še tretjo, še zadnjo. Torej, prosim, začni podajati. In zdaj. Še zadnjo, ja, fantastično. Kjerkoli zdaj. Stop! Kako ti je ime? Jelica. Jelica, lepo ime. Mi imamo pa malo drugačno skupno najdela, prav? Poglej, jaz imam seboj. Ok, jaz imam s seboj eno tako vrečko in sicer v tej vrečki imam razne filme notri, prav? Imamo različne filme, recimo, kjer film si nazadnje gledala? Nesrani dedi. Kjer? Nesrani dedi. No, prosim. Nesrani dedi, resno? Ok, fantastično. Poglej, dajmo narediti nekak, prijem mali mikrofon. Tako da že ja. Jaz sem šel noter v to vrečko in jaz hočem tebe, zaradi tega, ker bo en film dal ven, nekako tako, in sicer da ti jim pokazal, da so vsi filmi noter različni, prav? Šel noter, recimo imamo tu film Godfather, si gledala? Možno ja, ok, ni važno. Dam nazaj to noter v vrečko in sicer jaz hočem tebe naslednje. Poglej, ti boš sedaj šla svojo roko noter to vrečko, prav, malo premešal, in si bo zbrala en film, prav? Katerikoli, si me razumela? Pa ne gledat, kam daš roko noter, prav? Ok, prijem mikrofon. Fantastič. A pa ne, ti vdrži mikrofon, vsega ne potrebujemo zdaj. Ne gledat. Samo enkrat, ja. Ok, poglej ga, jaz sem srano obrnil, sem to glih tudi, da ne bom vedel. Poznaš film, ne? Ali ne? Kaj? Ja, poznajte si film? Evo, fantastično, oziroma listek. Torej, sedaj imamo tri misli, prav? Imamo tvojo besedo. Nisi jo še pozabila, ne? Ok. Imamo tvoj film, ne? Imamo tvojo karto, ne? Je bila to prosta izbira? Ja? Je bila, ne? Ok. Bomo šli počasi, prav? Preden si jaz karkoli začel delati, si jaz dal vam eno darilo. In sicer to darilo skozi vi gledate. Imam prav, ne? A prosim, prete zgornji del tega darila. Ja, fantastično. Kaj dajte stran, prav? Briljantno. Sedaj vidite notri, kaj? Samo? Ne? Zavite, ker je en list je notri. Ampak čakajte malo. Preden se je ta šov začel, ne, sem jaz prejšnjo noč imel ene sanje, prav? In sem imel sanje v treh stvarih. In vse te tri stvari sem napisal na ta list, ki je bil ves čas pred vami, prav? A sedaj prosim ostanete. Fantastično, dajte stran, dajte gor, ja, vzemite list, ja? Pa nekaj še pred, zdaj pa vzemite škatlo, pa pokažete, da je škatla prazna. Je? Je prazna? Ok. Te škatla dol? Fantastično. Sam se postavite?
Odlično. Ja, tako se obrnite proti publiki, tako da vas tako vsi vidijo. Dajmo en aplauz za pogumno, mislim. Poglejte, šli bomo počasi, prav? Zdaj bote vi meni držali mikrofon, prav? Jaz sem sedaj tu odvezal, nekako tu in bomo šli počasi. Najprej sem v sanjah napisal eno karto, prav? Katero karto si si ti izbrala? Karo, petka. Pet kara. To je bila tvoja prosta izbira, ne? Jaz sem v svojih sanjah napisal eno karto. Bravo. Čakaj. Zdaj imamo karto. Kaj je bila pa beseda? Določevali. Določevali. Kaj je bil pa film? Harry Potter. Harry Potter? Kako na ključje, okej. Okay. Harry Potter, resno je bil Harry Potter, okej. Okay. Določevali pa Harry Potter, okej. Okay. Printer mikrofon. Zdaj beseda. Določevali in film. Zadnja stran, ne? Ne, zadnja stran. Harry Potter. Bravo. In s tem listom greste domov za spomin. Hvala lepa, dajte en aplauz za pogumne. Hvala lepa za vse. Da ste mi sodelovali, pa žoga je moja, ker sem že potem malo igral z njo. Hvala lepa. Dajmo še en aplauz za Misice, hvala lepa. Tako lahko imaš za spomin. Hvala lepa tebi za sodelovanje, hvala tebi. Kaj dela naš Aleksander? Kaj? Kaj dela naš Aleksander? Magija črnije. Jaz ti pa nič ne verjamem. To danes je bilo vse skup malce preveč čudno. Kaj je bilo to? Daj, kaj mi boš zaupal? Kakšen je bil tvoj trik? Tanja, vsakemu enako povem. A mi obljubiš, da ga boš vadila potem? Kolikokrat na teden nimam ravno veliko časa? 3-4 ure vsak dan. Ne, to pa res nimam časa. Nimaš časa za to? Ja, a vidiš, to pa vidiš. Se nekak narejene linije ne srečajo, veš. Ja. Ja. Saj jaz te ne osvajam, samo zanima me trik. Če bi ti povejal, pa ne bi bilo več zanimivo za tebe, veš. Res je. Lahko ti pa kaj pokažem, če hočeš. No, pokaži. Fantastično. Karte poznaš, ne? Ja. Ja, kak je, no. Mislim, no, če ne bi karte poznali, pa bi bilo malo čudno, ne? Le, jaz sem zmešal karte nekako tako. Jaz hočem tebe, da si izbereš eno karto, kjerokoli, vzemi jo ven, zapolni si jo, ne pozabi, pokaži jo kameri tudi. Ja, okej. Okay. Fantastično, dej nazaj gor. Fantastično, Tanja, super nama gre. Lej, bom zmešal karte. Jaz sem zdaj tvojo karto probal najdit, prav? Ok? Lej. Če recimo dam iz kompleta kart ven, recimo demo... A pa demo dve desetke. Primi desetke, primi mali desetke. Pregleda so desetke normalne, ne? So, ne? Ni noben nič posebnega. Ja. Tako je, dej mi ga nazaj desetke, fantastično. Evo ga. Primi karte, pazi si daj desetke, če malo tresem, a viš, da dejansko pride ena karta vmes. Ja. Viš, da dejansko pride ena karta vmes in res je tvoja štirica. Kaj ste videli to? Magija črnija. Mogoče si pa zdaj očaral in začaral mene in kamermana. Ja, to mi je bil namen, no. Ja, mene si definitivno očaral. Mislim, da si očaral tudi vse mislice danes tukaj. Katera pa je tebe danes najbolj očarala? Veš kaj, vse so, mislim, imajo, vsaka posebi ima nekaj svoj čarno, mislim, ne vem, no, vsaka posebi ima eno lepoto v sebi. Jaz mislim, da si ti samski, pa se zdaj prilizuješ vsem puncam tukaj, da boš potem na koncu, katera te bo pač želela, tisto boš imel. A ti moram jaz povedati, kjer imajo fanta? Povej, ajde. Ne povem ti. Lahko mi pa vseeno poveš, če si imel favoritko. Favoritko, če sem imel? Jaz sem imel favoritko. A jo moram zdaj to izdati, ali... Pa ti povem potem, če imajo fanta. Okej. Okay. Čakaj, ona je taka rjava z vojnika, misli ti, da je bila? Anja. Ona, ja. No, ne vem, pač. Sebno. Anja je postala prva spremljevalka, tako ona ti je bila najbolj všeč. Zakaj? Kaj pa vem, njen izraz, mislim, tudi ko se je sprehajala, v bistvu je bila, ne vem, no, nekak je izražala iz sebe ven, no, tisto pravo. Ne samo lepoto je zunaj, ampak tudi notri, ne. Anja. To je osebno povabilo Magic Aleksandra na večerjo v salono. A je tako? Res je. Vse čas. Anja, pazi se. Hvala, Aleksander. Jaz ti želim veliko uspeha. Bil si odličen in upam, da se boš še kdaj podružil z nami, z našimi misicami v salonu. Seveda, vedno. Hvala lepa. Hvala.